Z nami sta politična analitika Peter Gregorčič in Antiša Korljan. Dobro večer obema. Dobro večer. Gospod Gregorčič, kje smo v resnici po današnjem posvetovanju pri predsednici Republike Nataši Pirc Musar? Golob pravi, da odhaja v opozicijo, Janša pa, da vlade ne sestavlja, čeprav v javnosti ne že curljajo imena domnevnih novih ministrov njegove desnosredinske vlade. Ja, rekel bi, da se Janša ne laže. Vlade ne sestavlja, kar je po mojih informacijah že sestavljeno. Res? In sicer ja, dva vira blizu dveh najmanjših koalicijskih oziroma dajmo reči tudi nadkoalicijskih strank sta mi potrdila, blizu vodstva teh strank, da je vlada nekako že dogovorjena. In to je bilo nenazadnje tudi jasno danes po kolegiju predsednika Državnega zbora, ker se ni le videlo, da nekako bodoča koalicija glasuje enotno, usklajeno tudi preko predsednika Državnega zbora, ki kot nadkoalicijska ali pa izvenkoalicijska stranka očitno pripada tej koaliciji, nekako pelje vse stvari v svojo smer. Videlo se to tudi po retoriki. Namreč, se pravi, tale bodoča desna koalicija je imela to izrazito koalicijsko retoriko, ki smo se navadili že v prejšnjih 4 letih. Ta izvenkoalicijska, se pravi, ki odhaja v opozicijo, torej trojček levih strank, ki nam je vladal zadnja 4 leta, pa je imela to užaljeno, pikro in pokroviteljsko retoriko. Kar bi rekel, kar je novo, je verjetno le to, da se je od imenovanja predsednika Državnega zbora, ko je bila po mojih informacijah ta koalicija že oblikovana, torej od 10. aprila do danes, spremljalo le to, kar se danes je videlo, da se tej novi koaliciji sta se očitno že pridružila poslanca manjšin, saj sta večino predlogov nove koalicije danes na kolegiju tudi podprli. Gospod Korljan, kje smo po vaše, tudi vi menite, da je v resnici Janša v ozadju že sestavil vlado? V Gibanju Svoboda so prvič javno priznali, da nimajo 46 glasov, njen predsednik Golob pa je še prepričan, da ta koalicija prevarantov ne bo imela dolgega veka in zato se veseli svojega dela v opoziciji. Kje smo in kam gremo, če se vprašamo, ne? Tisto, kar se meni zdi zanimivo v tej situaciji je, da zdaj pa kar naenkrat, se pravi, slab mesec po volitvah, se pa na deklarativni ravni vsi nekako otepajo oblasti in jih, kakor da, prevzem vodenja vlade ne zanima. Ali ima Janez Janša sestavljeno vlado, če sklepamo potem, kar se je zgodilo, se pravi, ob glasovanju za predsednika Državnega zbora, potem lahko seveda sklepamo o tem, da je neka navezava vzpostavljena, ki bi lahko pripeljala do tega, da bo Janez Janša v poziciji sestaviti svojo četrto vlado. Kar se pa tiče te ocene, da koalicija prevarantov ne bo trajala dolgo, imam pa jaz v bistvu en ključen problem s tem terminom prevarantov. Veste, to je v bistvu zelo čustven termin, zelo čustven izraz, ki kaže na prizadetost na strani dosedanje vladajoče koalicije oziroma predsednika Gibanja Svoboda Roberta Goloba. Tako da jaz bi bil tukaj, rekel, zadržan, kar se tiče pretiranega vnašanja čustev v politični diskurs. Ta prevarantskost, kot sem rekel, je zelo čustven termin, ki bi se mu sam na takem mestu gotovo izognil. Gospod Gregorčič, kako pa gledate na stališče demokratov? Logar je v petek dejal, da je pogajanj Svobodo konec. Danes pa vodja poslanske skupine Križan po posvetu s predsednico Pirc Musar je dejal, da je ključno sporočilo demokratov, da nadaljujejo pogajanja z vsemi in da so zainteresirani za vlado, ki jo sestavljajo tudi raznobarvni. Kaj je to zdaj samo igra, glede na to, da vi pravite, da je že vse dogovorjeno? Ja, sam vidim za tako retoriko dva razloga. Najprej, v tej novi koaliciji je največji zagati, čeprav so vsi pojedli veliko zaračenega kruha, je v največji zagati prav stranka Anžeta Logarja. Zakaj? Zato, ker je v bistvu, za razliko od ostalih, od Janše, ki je rekel, da ne bo sestavljal šibke koalicije, pa od Resnice, ki je rekel Stevanovič, da ne bo politično sodeloval z Janezom Janšo, požrl kar dve obljubi, ne samo ene. Prva je ta, na vašem soočenju zaključnem, na koncu je dejal, da demokrati ne bodo prispevali svojih glasov ne za Janeza Janšo, ne za Roberta Goloba. In druga, ki je močnejša, zato ker ima v ozadju globljo filozofijo, je ta, da ne bodo vstopili v vlado, ki
ne bo imela tudi stranke za drugega pola, pri čemer so to tudi nekako politološko utemeljili s tem, da želijo zagotoviti Sloveniji stabilne politične razmere, kar pomeni, da želijo, da vse korenite spremembe, ki se zgodijo, podpre tudi stranka nasprotnega pola, kar daje garancijo, da po koncu te vlade, ker mi se moramo pogovarjati na dolgi rok, te spremembe ne bodo poradirane. In potem, ko ste jih novinarji vprašali, kaj pa, ne, če ne bo to mogoče, so rekli, potem bomo poskrbeli, da se bosta dva glavna pretendenta skupaj morala dogovoriti, kar bi pomenilo, da gredo v opozicijo. Torej, prvi razlog je ta, da za razliko od Stevanovića, ki je po mojem mnenju svoje stanje požrtvoljube pri svojih volivcih že saniral in se mu verjetno na dolgi rok ne bo poznala, ima Logar s tem resne težave in mora s to premeteno retoriko nekako tenstati svoje volivce in prikrivati to, bom rekel, požrtvobljubo. Potem je pa tukaj še drugi razlog in temu bi jaz kar rekel neke vrste politična pokora, ne? Namreč opraviti mora za Janeza Janšo tisto delo, da zavlačuje pogajanje, kar je bila v preteklosti naloga Nove Slovenije, ki se je zdaj, zaradi tega, ker se je jasno postavila na desno stran v volilni kampanji in s tem tudi ni prevarala svojih volivcev, držala je v bistvu v tej koaliciji edina vse svoje obljube zaenkrat, ne? Zaradi tega mora igrati to igro, da nekako zavlačuje to politično sceno, da lahko ta desni pol, predvsem SDS, nekako obračuna s svojimi nasprotniki. Se pravi, da na nek način poniža prejšnjo koalicijo in tudi, da se poigrava z predsednico republike, ne, da jo pripelje v situacijo, ko bo prišla v nek zelo čuden položaj, ki ga zaradi svoje politične nespretnosti, za razliko od svojega predhodnika Boruta Pahorja, ne, jo lahko spravi v neko določeno stisko. In če smo dobro poslušali danes izjavo Križana, je dejal, predsednice republike sem prišel povedati, da se mi še pogovarjamo. Torej, sporočilo je bilo, gospa predsednica, tudi mi še nimamo 46 glasov, brez njih namreč ni, torej bodo to igro nekako, po mojem mnenju, igrali do izteka roka, da bodo skratka s tem nekako gradili svoj politični imič. Gospod Korjan, ali zdaj gledamo že prve razpoke med poslansko skupino demokratov in Anžetom Logarjem in kako gledate na položaj Stevanovićeve resnice? Danes je šefica poslanske skupine oziroma vodja dejala po svetu za predsednico republike, da so si programsko bliže z SDS-om in tudi Stevanović je v prejšnji teden v našem studiu dejal, da bo resnica dala podpise za mandatarstvo oziroma da ni problem, če da podpise za kandidaturo Janeza Janše kot mandatarja pod njegovo kandidaturo. Razpoke, kot jih sami imenujete, med poslansko skupino na eni strani in Anžetom Logarjem na drugi strani, seveda lahko pripišemo temu, da Anžeta Logarja ni v državnem zboru. To sem že nekajkrat imel priložnost povedati in se mi vsakič znova opozoriti na to, namreč njegov vzvod pri tej stvari je pri pogajanjih, pri komunikaciji in tako naprej je bistveno manjši, kot bi bil, če bi bil Anže Logar član državnega zbora. Pa še nekaj je, to je kolega Peter je tako omenil, že, namreč ves čas je bila deviza in sporočilo Anžeta Logarja, segli bomo na drugo stran, Se pravi, Franci Križan, tisto, kar jaz poslušam in kot razumem, je lahko tudi zelo resno vzel to, kar je njegov predsednik govoril ves čas pred državnozborskimi volitvami. Kar se pa tiče pozicije stranke Resnica, to je zdaj stranka na oblasti, mi moramo to vedeti. Mi se lahko zdaj pogovarjamo o tem, ali je to zdaj opozicija, ali je konstruktivna opozicija, ali je to opozicija pod B, kot je nekoč v preteklosti za neko drugo stranko rekel, iz katere gospod Stevanović izhaja, Slovensko nacionalno stranko, rekel Janez Janša, namreč on jo je oklical za opozicijo pod B. Dejstvo je, da je Resnica v tem trenutku stranka na oblasti, ker če stranka, ki ima predsednika državnega zbora, sebe ne vidi na oblasti, potem ima resen problem samo percepcijo oziroma razumevanjem lastnega položaja. Kaj se bo po vašem mnenju zgodilo do 10. maja? Ali v trenutni situaciji videli, bomo seveda, kako se bodo vsaj pred javnostjo, danes so se vsi zavili v molk, ko smo vabili predstavnike strank, to pomeni, da so zadeve res resne, da se dogaja zadaj, da bo storila. Do 10. maja lahko predlaga kandidata za mandatarja. Menite, da ga bo ali ne, ali bo v poziciji, da bo prepustila
stvari, da poslanci v drugem krogu predlagajo svojega mandatarja? Glejte, če bo ravnala politično modro, se bo zgledovala po svojem predhodniku Borutu Pahorju. Spomnimo se leto 2018. Bila je zelo podobna situacija in takrat je po preteku 30 dni Borut Pahor kot predsednik obvestil predsednika Državnega zbora, bil je takrat začasni predsednik gospod Tonin, da ne bo predlagal nobenega mandatarja in s tem je zaključil prvi krog. Pri čemer je on podal zelo utemeljeno utemeljitev. Pojasnil je, da je najprej ponudil mandatarstvo relativnemu zmagovalcu volitev Janezu Janši, ki mu je z daljšo utemeljitvijo, se pravi, to mandatarstvo zavrnil. In da je na to predlagal to mandatarstvo drugovrščenemu Marjanu Šarcu, ki pa je to zavrnil z rekoč, da nima zagotovljenih 46 glasov in potem je bil Šarec na predlog poslanskih skupin izvoljen v drugem krogu. Če bo predsednica republike pametna, bo požrla in vkolikor ne bo dobila teh 46 glasov v teh 30 dneh, potem bo požrla svojo besedo in bo šla po ustaljeni praksi, kot se je razvila v naši demokraciji in bo najprej predlagala to predlagala relativnemu zmagovalcu Golobu, kar bi Janši zagotovo ustrezalo, ker njegova mirnost kaže, da ima vse pod kontrolo in Golob, če bo politično moder, ne bo dal soglasja. Namreč sicer bo šel in bo politično pogorel. In potem bo predsednica republike, če bo pametna, to ponudila drugovrščenemu Janezu Janši in bomo videli, ali bo sprejel, ali bo enako kot Šarec najprej zavrnil in potem prišel s predlogom svojih koalicijskih strank, lahko celo za namenom, da nekako izvede, če se spomnimo Jankoviča v preteklosti, ko je želel, da so ga skupaj z Milanom Kučanom prišli prositi, da se je dal kandidirati za župana. Skratka, ta zadeva je po mojem mnenju v teh okvirih nekako še odprta. Se strinjate s tem in kaj vi pričakujete od naslednjih potez v dani situaciji, ki se seveda do 10. maja lahko še spremeni od predsednice države Nataše Pirc Musar? Vmes so prazniki, pa kar nekaj prostih dni, pa kar nekaj časa za to, da se morda glave ohladijo, da se mogoče opravijo tudi kakšni manj formalni pogovori. Kaj pričakujem, ne vem. Ne bi povsem izključil tega, da bi morda kdo od kandidatov oziroma pretendentov šel po glasove v državni zbor in mu pri tem, čeprav bi imel vnaprej zagotovljene, ne bi uspelo oziroma bi mu spodletelo. Nekaj takega smo že doživeli. Pa še na nekaj bi opozoril. Danes je v Dnevniku izšla Nina Medina raziskava, kaj bi bilo najbolj smiselno storiti v tem trenutku. Največji del vprašanih se je odločil za oblikovanje oziroma odgovoril, da bi bilo smiselno oblikovati desno-sredinsko koalicijo. Takoj zatem največje število vprašanih je odločilo oziroma odgovorilo, da bi bilo dobro oditi na ponovljene volitve, se pravi na ponovljene državnozborske volitve. Šele na 3. mestu je oblikovanje levo-sredinske vlade. Tako da, če bodo politiki prisluhnili glasu ljudstva, voxu populi, in če resno jemljemo to, da se zdaj v tem trenutku nekako nikogar ne zanima se vseliti na Gregorčičevo, potem te teoretične možnosti tudi ne bi povsem izključil. Najlepša hvala obema, da ste bili naša gosta. Hvala za povabilo. Povabilo.